nekateri treneri pravijo, da so važni, da sploh ni važno, da si star, si mlad, važno, da si dober, slab. Samo malo se tega držijo. Nekateri gledajo izključno neskušene, nekateri pač stavijo na mlajše, ampak on je pokazal, da mi zaupa. Mislim pa, da delali smo dobro na pripravah. Jaz mislim, da je vsak igralec pri sebi bi mogel tudi malo razčistiti, kako je odigral tekmo, obe tekmi, ali je dal vsak maksimum in jaz mislim, da bo odgovor ne, ne, da je bilo še dosti rezerve v vsakem od nas. Ne, ponavljam, ne da nismo hoteli dati, ampak v tistem trenutku ne vem, ali je bila to trema ali prevelika želja, dejstvo je, da nismo dali. No. Tako da tudi trener verjetno marsikakšno stvar bi spremenil ali kaj popravil, to je normalno, da pride do napak, ampak če bi že igralci dali svojih 120%, bi že bil drugačen rezultat. No. Vem, da igralci so živeli za to, so tudi dosti odrekanja, lahko nas je tudi to, bom rekel, bili so prazniki, bilo je vse in je bilo dosti odrekanja, pa obremenjevali smo se z dostimi temi stvarmi neposrednimi, služba, dopusti, kako bo kdo zmogel, kako bo z dopusti, za praznike na Božič doma in tudi to pusti svoje posledice, te psihično te črpa, ker se obremenjuje z drugimi stvarmi in ne misli izključno samo na tekmo. Ne. In tega je bilo dosti v tistem obdobju, in prijateljskih tek, in odsotnosti od doma, tako da jaz mislim, da tudi to bilo krivo, da je pustilo neko posledico. Ne.